Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda tudi vsak posebej v še enem povzetku dogodkov, seveda Koroške regije. No, na hitro poglejmo, kaj vse je zabeležila v preteklem tednu naša kamera. Torej, udeležili smo se proslave na Jesenku, prisluhnili prednostnim nalogam ustvarjalne Evrope, sledili zaključku projekta Slovenski učni krogi, ki so potekali v drugi osnovni šoli Slovengradec, ter ne nazadnje prisostovali seji Sveta zavoda, Centra za socialno delo v Slovengradcu. No, zdaj pa si vse to našteto poglejmo lepo na dolgo in široko. Ja, o prazniku vaške skupnosti Pameče Troblje, kako pak sledi prenekatera proslava, no sama sem se svojo ekipo odzvala otvoritvenemu dogodku, torej pohodu krajanov na kmetijo Jesenk, kjer je bil tudi naš župan mestne občine Slovengradec, torej gospod Andrej Čas. Poglejmo si utrinke in seveda, kaj župan ob tej priložnosti tudi povedal. Lep dober dan. Zame, ki sem danes prvič na Jesenkovi domačiji, pomeni ta dogodek dve novi pozitivni izkušnji. Najprej sem spoznal še en lep kotiček naše občine, tule na obronkih Pohorja z čudovitim razgledom na pobočje Pece, na drugi strani Trboveljska dolina proti Dravski dolini. In drugič je to priložnost, da se pobliže seznanim z dogodkom iz naše polpretekle zgodovine. Zgodovina je namreč tista skupna točka naroda, ki more biti pravzaprav osnovni gradnik narodove identitete, narodove samobitnosti. In zato moramo zgodovino spoštovati, predstavljati mora našo skupno dediščino, ne sme biti tisti dejavnik v narodu, ki ločuje, ampak ki združuje. Zato menim, da je prav, da te dogodke obeležujemo in jih ohranimo v spominu, tako kot si zaslužijo. Spoštovane krajanke in krajani Pameč, Trobl, želim vam prijeten dan še naprej in pa veliko prijetnega druženja v prazniku, ki ga boste v naslednjih dneh praznovali. Vse dobro, hvala. Razvoj občinstva, ja, pravilno ste slišali, torej razvoj občinstva je nova, pomembna, prioritetna naloga, lahko bi dejali, ustvarjalne Evrope, katere cilj je torej pomagati evropskim umetnikom, kot tudi kulturnim delavcem, da bi njihova dela dosegla čim večji krog občinstva, seveda po celotni Evropi, ne le zgolj v Sloveniji. Kakšni so motivi namenjeni razvoju občinstva, kdo je pravzaprav ciljna publika in kakšna je ta strategija, sem se na srečanju, ki je mimo grede potekalo v Koroški galeriji likovnih umetnosti, pogovarjala za gospo Matejo Lazar iz Centra ustvarjalne Evrope v Sloveniji. Pa prisluhnimo torej najnemu pogovoru. Današnji dogodek, ki smo ga poimenovali kar ustvarjalna Koroška, je v bistvu informativni dan programa Evropske unije Ustvarjalna Evropa. Dogodek organiziramo v prijazni pomoči Koroške galerije likovnih umetnosti in v sodelovanju z našo partnersko avstrijsko pisarno Centra ustvarjalna Evropa na Dunaju. Udeležence smo želeli informirati o možnostih, ki jih ta program omogoča,
Če se nekdo želi udejstvovati oziroma izvajati mednarodne projekte na področju kulture. Namreč najpomembnejši razpis za tako imenovane projektne sodelovanja se izteče že 1. Oktobra in za nekoga, ki ima morda dobro idejo, ne pa še pravih partnerjev, je zdaj praktično zadnji čas, da se začne ukvarjati z iskanjem ustreznih partnerjev in potem skupno pripravo projektne ideje. Vabljeni so predstavniki različnih kulturnih organizacij, tako javnih institucij kot manjših zavodov društev ali pa tudi nekoga, ki ga posredno zanima financiranje iz programa Evropske unije za področje kulture. Naše goste, ki so sodelovali tudi v pogovoru, smo izbrali skupaj s kolegico Elizabet Pahar iz Dunajske pisarne. Gre pa za predstavnike organizacij, ki so v preteklosti že večkrat uspešno izvajale podprte projekte iz predhodnega programa Kultura. Namreč v naši pisarni želimo res promovirati to deljenje, širjenje znanj, da se organizacije iz Slovenije, ki imajo neke izkušnje, da teh izkušenj ne ohranjajo zase, ampak delijo tudi drugim manjšim organizacijam. Vabili pa smo, upamo, no, da je informacija prišla do pravih ljudi preko svojih kontaktnih seznamov, pa tudi Koroška galerija nam je zelo pomagala pri razširjanju, pa recimo tudi s pomočjo centra Skica na Dunaju in preko kolegice iz Dunajske pisarne. Kako bojo ocenili dogodek, bomo zvedeli na koncu, ker dogodek še poteka, ampak bili smo prijetno presenečeni že nad samo udeležbo. Mislim, dejstvo je, da ko izvajamo take dogodke na obrobih Slovenije, v manjših krajih, je seveda potencial in pa interes nekoliko manjši, kot recimo, ko nekaj podobnega organiziramo v Ljubljani. Tako da jaz upam, da ta pozitiven odziv bo potem imel kot posledico tudi kakšno dobro prijavo in dober projekt, ki se bo izvajal v tem okolju. Program Ustvarjalna Evropa je nov program, ki se izvaja v tem obdobju 2014 do 2020 in za to obdobje je nova prioriteta, ki jo uvaja program ta tako imenovan razvoj občinstev. Se pravi, da Evropska komisija želi podpirati projekte, ki skozi neke ustvarjalne procese vključujejo tudi občinstvo oziroma se preizprašujejo o tem, kdo sploh je ta ciljna publika oziroma na kakšne načine lahko pritegnemo na dogodke tudi udeležence, publiko, ki ponavadi ni se teh dogodkov ne deležuje. To, no, tako da skozi ta pogovor na današnjem dogodku smo želeli izpostaviti tudi to temo. No, ali je, in kot smo se naučili, je dejansko smiselno, da je vključevanje občinstev obstoječih in novih že neka obstoječa strategija organizacije. Da tudi posamezen ustvarjalec kot organizacija že v samem ustvarjalnem procesu razmišlja o tem, komu je to ustvarjanje sploh namenjeno in kako doseči to publiko. Mogoče samo to, da res, da naj vsi, ki jih zanima ta program Ustvarjalna Evropa, res izkoristijo pomoč, ki jo nudi nacionalna informacijska pisarna, to je Center Ustvarjalna Evropa. Sedež imamo v Ljubljani, na Metelkovi, tako da vabljeni vsi interesenti in to čim prej. V teh dneh se je v drugi osnovni šoli, seveda v Slovengradcu, odvila zaključna prireditev pod naslovom Slovenski učni krogi. No, učenci in dijaki različnih šol po celotni Sloveniji so v okviru projekta raziskovali na temo Naše življenje. Preden predam besedo koordinatorju projekta, naj povem, kaj so pravzaprav slovenski učni krogi, gre torej za učenje na daljavo, pri čemer jim je zelo v pomoč sodobna tehnologija, povezujejo pa se tako osnovne kot seveda tudi srednje šole. Zdaj pa, kot rečeno, predajem besedo koordinatorju tega projekta, gospodu Dušanu Klemenčiču, kasneje pa še gospe Dariji Žindaršič, ki je vodja projekta Slovenski učni krogi. Sem vodja projekta Slovenski učni krogi, ki v Sloveniji nekako zaživel v letu 2011. Izhaja iz mednarodnega projekta Global Teenager Project, ki je del morda še večje mednarodne organizacije, ki se ukvarja z sodelovanjem na daljavo. Glavni namen je, da se učenci učijo skupaj,
da učitelji delujejo skupaj in da raziskujemo s področja pomembnih življenjskih vprašanj, kot so zdrava prehrana, ekologija, prosti čas, družina, odnosi, komunikacija. Torej, želimo si, da bi učenci, mladi, dijaki postali aktivni člani naše družbe, da bi jih zanimalo, kaj se okrog njih dogaja in da bi postali tudi aktivni pri spremembah. In ker je informacijsko tehnologija pač dobro orodje za to, da lahko sodelujemo tudi, če ne živimo blizu, se nam je zdela odlična priložnost, da s pomočjo računalnika in vseh računalniških orodij poiščemo tako pot, kjer bodo učenci in učitelji lahko sodelovali. Tako da naše delo poteka v Viki okolju, kjer imamo tako podobno kot spletno učilnico, v kateri se potem učenci predstavijo svoje šole, svojo skupino, svoj kraj tudi in kasneje potem postavi vsak svoje raziskovalno vprašanje, na katerega ostali odgovarjajo. Odgovori niso poiskani kar tako, da bi jih nekaj prebrali, pa potem samo prekopirali pa zapisali, ampak gre za res raziskovanje v samem okolju, pomeni, da grejo otroci med, ali pa mladi, ne, med ljudi, med vaščane, med meščane, med svoje vrstnike, kjer poiščejo odgovore na določena vprašanja. Potem si te odgovore izmenjajo in na koncu zapišejo tako kot neko raziskovalno nalogo ali povzetek tega, kaj so se naučili, kaj so zvedli, morda tudi o političnem mišljenju, o splošnem mnenju ljudi, ki živijo okrog njih. Zato smo izbirali na nek način šole iz različnih regij Slovenije. Saj smo vsi podobni, ne, ampak po drugi strani pa vendarle imamo malo drugačne življenje, tudi drugačne izzive, drugačne probleme, pa tudi drugačne dosežke. Zato je bilo zelo zanimivo pravzaprav se spoznavati. Mislim, da je mladim največ pomenilo to, da so dobili nove prijatelje in da so delali skupaj na nek drug način. Ne, torej šola ni bila samo strogo klasična, ampak bolj življenjska, bolj blizu temu, kar življenje je. Mislim pa, da je višek ravno danes tu pri vas v Slovengradcu, saj nam je uspelo, ne, s pomočjo druge osnovne šole, mentorja, ne, Dušana Klemenčica in ravnateljice Nade Dular, organizirati srečanje vseh teh učencev, kar ni mači kašel, a ne, prihajajo od daleč, iz Kopra so štartali že v 5 zjutraj, a ne, iz Lendave tudi zelo zgodaj, kraja ne poznamo, šole ne poznamo in se zelo veselimo, da se bomo danes družili, poskusili tudi kulinarične specialitete vseh, ki prihajajo, se spoznali v živo, kar mislim, da bo tudi mladim največ pomenilo, nam učiteljem pa tudi, saj smo skozi to sodelovanje videli, koliko nam pomeni ta osebni stik in sodelovanje z našimi kolegi, ki podobno mislijo, pa živijo drugje, pa vendarle na nek način skupaj. Projekt Slovenski učni krog je projekt, ki omogoča učencem pridobivanje izkušenj na podlagi raziskovalnega dela, sodelovalnega dela, stika z drugimi šolami, spletanje prijateljstev, smiselne uporabe IKT in še bi lahko našteval. Naša šola je v ta projekt vključena drugo leto in smo zelo ponosni, da uspemo ta projekt vključiti v redne vsebine, v reden pouk, kar pomeni, da ni to nek dodatek k našemu pouku, ampak ga res upletamo vsak dan ni del življenja na naši šoli. Tako smo uspeli letos vsebine vključiti v predmet fizike, biologije, kemije, geografije, zgodovine, slovenščine, etike. In smo na to še posebej ponosni. Otroci na naši šoli zelo radi sprejemajo izzive, pridobivajo nove izkušnje, tako da so tega projekta zelo veseli in si želijo takega sodelovanja še več in bomo zagotovo prihodnje tudi zraven. Danes je zaključena prireditev, to je
en dogodek, ki ga v prejšnjih krogih niti nismo uspeli tako redno izvajati. Prisotne so skoraj vse šole, manjka zgolj ena, se pravi, danes nas je 6 šol tukaj. Zdaj, taka organizacija seveda po eni strani zahtevna, po drugi strani pa za mene kot koordinatorja kar prijetno upravilo, ker imam take sodelavce, take učence, ki z veseljem pripomore in naredijo svoje delo res na profesionalnem nivoju. No, tudi seji Sveta Zavoda, Centra za socialno delo, seveda v Slovengradcu sem prisostovala v teh dneh, kako pak torej v upanju, da bomo po vseh kolobocijah, ki trajajo skoraj da leto dni, vendarle dobili novega direktorja oziroma direktorico. No, ponovno se je torej na seji predstavilo 5 kandidatov, se je, lahko povem, tudi tokrat potekala za zaprtimi vrati. Vsi kandidati so torej, vseh 5 se je predstavilo za ta direktorski stolček, no tokrat pa zaradi 2 novih članov, kot vemo, Ristić in Matijevič sta zaradi afere povezane z favoriziranjem enega od kandidatov odstopila, tako da sta zdaj nastopila svojo funkcijo nova 2 člana Sveta Zavoda Centra za socialno delo. Ta 2 nova člana sta Alenka Obretan-Mestek in Miha Prapotnik. No, po predstavitvah teh 5 kandidatov, kot rečeno, je predsednik Sveta Zavoda gospod Valant sejo prekinil in sicer, kot pravi sam, mora prositi ministrstvo za usmeritve pri glasovanju. V tem trenutku prisluhnimo torej gospodu Borisu Valantu, predsedniku Sveta Zavoda Centra za socialno delo, kaj je seveda povedal ob tej priložnosti? No, najprej naj povem, da smo po dolgem času sestavili svet, ki je imenovan strani vlade z konca meseca maja. Svet je v polni zasedbi zasedal na današnji seji. Seveda smo nova 2 člana sprejeli medse in jih obvestili o postopkih, ki so na sejah sveta potekali do sedaj. Nova 2 člana sta sprejeta kot vsi ostali člani sveta in imata vse pravice glasovanja in odločanja na seji, tako kot pa vsi ostali. Tako da veseli smo, da v polni zasedbi nadaljujemo naprej in si seveda želimo konstruktivnega sodelovanja tudi z njihovih strani. Drugače pa je seja potekala v duhu predstavitev kandidatov za direktorja. Danes smo te predstavitve kandidatov in kandidatk opravili. Sejo smo na koncu prekinili in z glasovanjem o izboru predvidoma nadaljujemo v prihodnjem tednu. Kako to, da so se kandidati danes ponovno predstavili, glede na to, da je vseh 5 kandidatov že bilo predstavljeno? Razlog za ponovno predstavitev sta bila ravno menjava 2 članov. Ostali smo predstavitve poslušali že v preteklosti. Glede na to, da pač prihajata nova dva člana, imata enake možnosti in podlage za odločanje, kot pa smo jih imeli mi v preteklosti. Torej, glavni razlog, da smo povabili kandidate, je to, da je predstavnik ustanovitelja, se pravi ministrstvo, zamenjalo 2 člana Sveta Zavoda. Kakšen je naslednji vaš korak, torej kaj ste vi zdaj? Naslednji naš korak je, da predstavniki ustanovitelja ministrstvo obvestimo o kandidatih, ki so prijavljeni na razpis, da ministrstvo pošljemo tudi vizije teh kandidatov in ne nazadnje, da jim pošljemo svoje mnenje o kandidatih, ki smo si jih lahko pridobili in izoblikovali na današnji predstavitvi. Torej, kaj ima ministrstvo konkretno, kaj je njihova naloga, da zdaj stori, torej še enkrat predebatirajo vsi člani, torej vse to, kar ste vi že storili, ali kakšna je torej njihova naloga, oziroma kaj je njihova zavoda od njih pričakujete? Od ministrstva pričakujemo usmeritev o glasovanju, usmeritev, na kak način ministrstvo predlaga, da glasujemo o izboru za kandidatov. Ta usmeritev je lahko konkretna, lahko pa ministrstvo prepusti
to presoje posameznika. Torej, pričakujemo odgovor ministrstva in takoj, ko ga bomo prejeli, bomo izvedli. Kljub temu, da so ta isto vprašanje postavili že kolegici iz dela in večera vas sprašujem tudi sama, torej kako to, da mora ministrstvo torej sedaj apelirati na vas, kakšna je vaša odločitev? Vi torej nimate vse pristojnosti, da se odločite o pravšten kandidatu, torej vi sami, oziroma svet celoten, ne govorim zdaj konkretno za vas. Razumem vprašanje. Ne gre za to, da ne bi imeli polnih pooblastil, gre za to, da obstajajo neka pravila, na kak način se izvede glasovanje, kateri postopki naj bi bili pred glasovanjem izvedeni in v skladu s temi navodili bomo tudi postopali. Kdaj dobite odgovor, že približno računate na datum? Moj namen je in računam na to, da bi ga prejeli v prihodnjem tednu, ker vemo, da so po izboru, po uspešnem izboru tudi neke roki še za nadaljne postopke. In seveda vsi skupaj, tako zaposleni člani sveta in tudi verjetno vsi ostali uporabniki storitev, si želimo, da čim prej ta postopek izbora direktorja zaključimo. Torej odločitev, kdo bo novi direktor oziroma direktorica Centra za socialno delo v Slovenj Gradcu, bo, kot mi je zaupal gospod Balant, znana že prihodnji teden. Seveda vas bom v odločitvah sama ažurno obveščala. No, ob koncu sledi le še vabilo. Ja, že jutri se z nastopom pihalnega orkestra Slovenj Gradec in tudi za proslavo ob državnem prazniku pričenja Koroško kulturno poletje, ki bo trajalo med 13. junijem in 7. septembrom. Brško ne se na katerem od teh dogodkov tudi mi srečamo, do takrat pa le še srečno.